tako da kamer ni treba imeti prižganih, a ne, če pa imate kakšno pripombo vmes, se pa kar pogumno oglasite, a ne, se se niti videl ne bo. Tako, zdaj smo tehniko, upam, da zrihtali. In bo, evo, bom dal še Lejlo nazaj, takole, ja. No, super. Tako. Ja, no, naše snov se je začela, a ne, z tem, kaj sploh so besedotvorni postopki, a ne. Besedotvor je tista panoga besedoslovja, kjer se učimo delati nove besede, a ne. In čisto osnovna zadeva je bila, da smo vzeli kakšno besedico, kot je recimo pek, peka, a ne, od tod je nastalo pecivo, od tod je nastalo pekovski, pekarna, pekač, pečica, in tako naprej. In smo se pogovarjali o tem, da je slovenščina tak jezik, da marsikdaj stvari dodajamo, a ne, na desni strani. Torej imamo tako imenovano desno obrazilo, čemur je bolje rečeno reči pripona, a ne. In pomen je različen, a ne, pa tudi kdaj so za isto zadevo recimo različne pripone in je stvari, kdaj je treba dobro pomisliti, da vemo, kaj točno hočemo izraziti, a ne. Zakaj je ženska oblika besede slon, slonica, a ne. Ženska oblika besede učenec pa učenka, recimo, ne. Pa zakaj je partner zmeraj v ženski obliki imel pripono ka, torej partnerka, danes pa se zdi, da novinarji imajo rajši obliko partnerica, ne. Tako. Tako da, tega je v slovenščini veliko, ne, in to je to prvo vrsta tvorjenja, kjer imamo, kot smo rekli, pripone ali desno obrazilo. Obrazilo je pač slovenski strokovni izraz za nekaj, čemur v tujem jezikoslovju s tujko rečemo morfem, ne. Torej kupec, bralec, volivec, sušilec, sušilnik, recimo, vodič, vodnik in tako naprej, a ne. Pri kakšnih tujkah so to bolj oblike na er ali pa na ar, ne, recimo volonter, šofer, maser, tam dodamo potem za žensko obliko ka. Malo redkeje imamo predpona, ampak še zmeraj dovolj pogosto, da je treba to tudi dobro znati. Potem pa neka medpona, ne, ki je zanimiva ne pri izpeljankah, ampak pri zloženkah. Avtocesta, severovzhod, vodovod, krvotok, kažipot in tako naprej, a ne. Prostega morfema pa vam ni treba znati. Torej to je ta osnovna tabela, kjer vidite, kaj delamo, ko imamo to prvi osnovne načine besedotvorja, izpeljevanja pri besedotvorju. Potem smo se pogovarjali o skladenjski podstavi, a ne, to sem jaz najraje to definiram kot neko razlago oziroma definicijo tvorjenke, a ne, skratka, ta, ki dela z mesom, bo tvorjena beseda mesar, a ne, ta, ki dela pri vratih, vratar, ta, ki masira, maser, ta, ki šofira, šofer in tako naprej. Tako da, kot vidite, pogostokrat je osnova glagol, iz glagolov pa pride ven samostalnik. Kdaj pa ravno obratno, ne. Ne vem, kdaj je voda je netvorjena beseda, pol imamo pa ta k, ki je povezan z vodo, je vodni, ne. To, kar vodi vodo, je vodovod in podobne zadeve, a ne. Kdaj imamo za osnovo, kot vidite, ravno tele tretji vrstici pridevnik, a ne. Pijan dobi pripono ec, ki je tipična za moški spol, in takoj pač pijanec ta, ki je pijan. Torej osnova je osnova je pridevnik, a ne. Tudi ta lep primer beseda lepotec, a ne, enostavno to je lep moški oziroma ta, ki je lep, bi se lahko tudi reklo, a ne, lepotec izvira iz besede lep. Torej, kdaj je težava poiskati, kaj je osnovna beseda, ta, ki ni tvorjena, kdaj je to glagol, kot smo rekli, kdaj je samostalnik, kdaj je pridevnik. Na vas je, da prepoznate, a ne, kaj te osnovne besede so, ne, torej, če se niste domači z besednimi vrstami, da znate razlikovati,
Različne sorte tvorjenk zna biti problema. Ne? Tudi vi ste pisali to polo tej manci Juban Hesabi za test, tam veste, da je bilo. Ne? To, da se delajo fotografije, je fotografiranje. Ne? Torej, beseda, iz katere so bile druge besede tvorjene, je bila fotografija. Ne? Ta k, ki je za fotografijo fotografski, to, da delati fotografije, je fotografirati in tako naprej. Ne? Tako, torej to si pol pogledajte, ne, kako se to potem nadalje, bi rekli, izpeljuje. Ne? Meso ogre stran, smo rekli, ne? In potem dodamo ni kot mesni. Ta, ki dela z mesom, je mesar in potem je seveda beseda mesar osnova za mesarski. Torej, mesar je že sama v sebi tvorjena beseda, potem je mesarski, ne, nadalje tvorjena beseda, torej tvorjeno z druge stopnje. Tega ni treba tako natančno vedeti, samo da veste, kako pol besede se nekako tako kopičijo, zmeraj so stvari praviloma nizane res na desni strani. Ne. Mes, mesar, mesarski, tako kot kip, kipar, a ne, ta, ki dela kipe, ar, in pa potem, ne vem, kiparski, kiparstvo, ne vem, kipariti, če bi imel to glagol in tako naprej. A ne. Zdravilni, zdravstveni, zdravniški, a ne. Vidite, da so to zelo različni pomeni. Zdravstveni dom, ne boste nikoli rekli zdravniški dom. A ne. Zdravniški je recimo, ne vem, sestanek ali pa kolegi ali pa zdravniški izpit recimo in nekaj podobnega. Zdaj zdravilni je pa spet, čeprav je osnova zdravje, zdrav, a ne, torej pridevnik ZDRAV, verjetno je povezano z neko učinkovino, ne? Čaj je zdravilni, neka začimba je zdravilna in tako naprej. Tako, ne? In tole na naslednji strani je res ta temelj tvorjenja besed. Morate se enostavno predstavljati pri izpeljevanju pripono, torej desno obrazilo, pri sestavljanju ravno kontra predpona, torej levo obrazilo, zlaganje, ravno dovolj posebno, da si ga zapomnite, z medpono, tisto sklapljanje pa smo rekli, to je pa tam, ko enostavno besede štancamo, lepimo eno zraven drugega. Ne? In 66 je dejansko sestavljeno iz teh štirih besedic. Vmesni nič, ta in je eden od sklopov, je ena besedotvorna podstava. Ne? Torej, tole, kar bom zdaj označil z zeleno barvo, ne, stvar je ravno toliko komplicirana, da če niste bile pozorne, ste verjetno kaj zgrešile. To temu rečemo, kar je zdaj zeleno obarvano, besedotvorna podstava. Enostavno je to nekaj, kar vzamemo iz besede, ali pa je to že sama po sebi neka osnovna netvorjena beseda. To postane BPO ali besedotvorna podstava. Ne. Zdaj pri besedici slama bo to slam, ne, torej agri stran. Pri besedici meso bo besedotvorna podstava ms, zato ker gre o stran, ne, to so te končnice. Pri besedici gost je pa kar cela beseda gozd, besedotvorna podstava, ker enostavno na njo pripenjamo stvari, ne da bi bilo treba v besedici gost kaj izpustiti. Ne. To smo rekli, da je to posebnost moškega spola, da enostavno beseda, to je pa povezano z besedoslovjem, ko smo ga imeli v drugem letniku, ima to tako imenovano ničto končnico. Ne. In enostavno tukaj le, ker je to nična končnica, ker to sklanjamo gozd, gozda, gozdu ali pa dajemo množino gozdovi, enostavno je to BPO, da potem zraven v besedotvorju, ne v sklanjanju, dodamo ar, gozdarski, ne vem, gozdovanje, pogozditi, gozdarstvo in tako naprej. Medtem ko pa pri besedici slama, ne, je BPO SLAM, kajti ta A mora iti stran, zato da dodamo zraven ica, slamica. Isto pri besedici teta, A gre stran, da dodamo tetka ali pa nekaj podobnega. Ne. To je posebnost moškega spola, ne, torej da je besedotvorna podstava cela beseda, pri ženskem pa pri srednjem spolu pa praviloma mora iti neka zadnja črka stran, ne, meso,
postane ms in potem dajemo zraven pripone ali pa predpone ali pa nekaj podobnega. Še na to vas v osnovi upozarjam, no, pa bomo bolj pogledali praktične primere, da dajte ločevati način tvorjenja, izpeljevanje, sestavljanje, zlaganje, sklapljanje in pa rezultat tega načina, rezultat tega procesa, ki se ji reče, besedi se reče izpeljanka. Ne. Tvorjenju, torej to, da iz besede slama A damo stran in pripnemo ICA, temu rečemo izpeljevanje, to, kar pa nastane, je pa izpeljanka. Isto sestavljanje, proces, rezultat tega procesa, sestavljanka. Torej besede tipa praded, predura, predjed, nadučitelj, sodelovanje, ne, v bosti, izigravanje in tako naprej. Ne. Pa isto zlaganje, zloženka, sklapljanje, sklop. Tako, ne. Potem smo imeli teh nekaj vaj, to ste večinoma naredili, a ne, s skupimi močmi, kaj je lažje, kaj ni. Tle vidite, da je to pa je, seveda SPO je pa skladenska podstava, to je to, kar sem prej rekel, neka definicija. Ne, ne mešati BPO-ja pa SPO-ja, čeprav je to samo ena črka razlike, besedotvorna podstava so tele, a ne, ris, trav, to so besedotvorne podstave, učen, ris in tako naprej, klet recimo, ne? Ena beseda, ki je spet cela beseda BPO. In pa pomeševalnica bo pa kletka ali pa ne vem, podkletenost ali pa nekaj podobnega. No tako, torej, kdaj, torej, to so res take zanimive naloge, kot vi ste, kdaj morate tvorjenko razbiti na besedotvorno podstavo pa na obrazilo, kdaj morate iz te definicije, iz SPO-ja narediti tvorjeno besedo, kdaj pa morate tvorjenko pojasniti, iz česa je narejena, torej pojasniti SPO. Tega je bilo kar nekaj, potem smo šli iz tega ven na tele pravilne zapise, spet stvar, ki je niste dovolj dobro naredili, a ne, verjetno, da je to podredna zloženka, torej poljudno znanstvena revija, medtem ko pa salon je pa brivski in frizerski, torej bo brivsko vezaj frizerski, a ne. Torej, če je nekaj skupaj, je to podredna zveza. To si zapomnite pri tej nalogi, a ne. Literarna zgodovina, a ne, literarna pridevnik, zgodovina samostalnik ali pa poljudna znanost, pridevnik samostalnik. Torej, kadar imate tako besedno zvezo, pridevnik plus samostalnik, torej nekaj, kar je jedro in prilastek, pridevnik plus samostalnik, takrat se to piše skupaj. In če razumete recimo narodna osvoboditev, da je bila to projekt, ki so se ga šli recimo partizani, je potem to narodno osvobodilni boj. Narodno osvobodilni, ena beseda, čeprav ima vmes dva oja, narodno osvobodilni, se piše skupaj. A ne? Isto liberalna demokracija, a ne, stranka, ki je na srečo ni na volitvah, če ne bi delal reklamo, liberalno-demokratska stranka. Liberalno-demokratska se piše skupaj, ker je liberala pridevnik, demokracija pa samostalnik. In ki z tega tvorite besedno zvezo, bo to liberalno-demokratska skupaj napisano. Isto je, vi ste iz prvega letnika, svetopisanske zgodbe. Svetopisanske, ena beseda. Ne? Tako. Torej, kdaj pa pišemo to z temle mečkenim vezajem? Vezaj se pa uporablja, ko imamo vmes in. Vezaj torej nadomešča in. Pa se v teh kontekstih, v kakšnih drugih ne. Torej, če so Alpe in Kamniške in Savinjske, bo to napisano z vezajem. Pa mi, a ne, šola smo vzgojno, vezaj izobraževalna ustanova. Pa salon smo rekli brivski in frizerski, to pomeni, da me noter in obrijejo in mi naredijo frizuro. Ne. Na tak način to glejte. Pol je bil UPV, tudi to so zanimive zadeve, to sem tudi razložil, pa skupaj smo probali rešiti, kar se je pač dalo, a ne, da U predpona dosti krat pomeni dol, ne čisto zmeraj, ne, voda upada, postopki so utečeni, čevli so uhojeni, medtem ko pa V, predpona V, pa pomeni nekam v nek
nek prostor, v neko okolje, notri. Ne? In zato je, okay, ampak so primeri, ko to ne velja, recimo vzgoja, ne, najbrž same veste, da se piše seveda z V-jem, a ne, tako. Pa sveča se, mislim, da upihne, a ne. Vzgoja, vzpon, čeprav je to gor, je vzpon, uplinjevanje, ker se uplini, a ne, usesti, to je zanimiva zadeva, a ne, usesti pomeni sesti dol, ta u pomeni to, pa uleči, to pomeni leči dol, sej, kam pa se uležemo, če ne dol, se ne moramo po strani, kot v kakšni znanstveni fantastiki, ampak to tako je, a ne, pa ulomek, vložiti pa to, a ne, vloga pomeni nekam simbolno v sistem uresti nekaj noter, a ne. Zato je vložiti z vejem, ujeziti pa to. No, pa je besedica vlom. Ne? To pomeni nekam v nek prostor nekdo ulomi ali pa vpade, kot recimo turški vpadi, z vejem je to. Ne? Ker so padli v nek prostor, ki ni bil ravno nenaseljen, recimo. Pa vzlet, pa urezal se je, ne, ne vrezal, tako, no. Ja, tako, no, to so tele zadeve, kdaj treba pomisliti, ampak mislim, da te naloge niti ni bilo v testu, no, tako da niti ni treba precej natančno vedeti, ampak kdaj je na maturi, zato sem vam o tem splačal. Jaz bom zdajle naredil še en tak mini del z veliko praktičnimi primeri, no, tako da to bodo dejansko vaje, povezane z besedotvorjem, dejansko s telim prvim besedotvornim postopkom in to je seveda izpeljevanje oziroma izpeljanke. Ne bomo pogledali, kakšne vse sorte, izpeljank, pripon lahko kdaj poznamo. Ne? To je ena gradiva iz ene dodatne ure, ki je štiri javlja nismo imeli in dejansko se ponovi ravno to. Ne? Postopek pa vrsta tvorjenke, izpeljanka, sestavljenka, zloženka, sklop, če to kar že poznate, tvorjenje besed, ne, torej desno obrazilo, pripona, sestavljanje levo obrazilo, zloženka, medpona in pa sklop, lepljenje, kot sem že prej rekel, brez obrazil. Ne. Tvorjenje besed ni enako kot sklanjanje ali pa spreganje. Ne, tudi sem že prej opozoril, ne, če imamo mi miz A, je ta A ni pripona, ampak je končnica. Ne, in isto besedica srce ali pa meso in tako naprej. Torej, to je razlika. Osnova in končnica, to imamo v običajnem jeziku, nekaj, kar je recimo osnov drugega letnika, med tem, ko tvorimo besed, pa dodajamo obrazila, ne, ali morfeme. Torej, to dajte ločati, ne, da miz A ni tvorjena beseda, ampak je netvorjena beseda in ta A je samo nekaj oblikoslovnega. Miza, mize, mizi, tako naprej. Medtem, ko pa ica, ni, ar, ali pa stvo in tako naprej, so pa že morfemi. Iz česa je najlažje tvoriti novo besedo, ne, tle se stvar že mečkano na hitro zakomplicira, ampak nič ni pretežkega. Tako da tvorimo iz neke kratke netvorjene besedice. Ne. Zdaj, malo bolj zapleteno je, če je že sama beseda tvorjena, pa nastane, da je to osnova za neko novo tvorjeno besedo. Torej, iz besede miza izločimo A, kot smo prej pogledali, osnovi miz prilepimo morfeme. Lahko desne, ti so najpogostejši, lahko pa tudi leve. Recimo na mizje, ne, ali pa ne vem, na mizni in nekaj takega. Ne. Besedici jed, ne, ki je netvorjena, lahko dodamo spredaj predjed. Dodali smo ji levi morfem, zato je to sestavljenka. Predjed, recimo, ne. Pa predura ali pa nadučitelj in tako naprej. Nadrealizem tudi, če se spomnite te avantgarde recimo. Ne? In vidite, takole so stvari z levimi priponami. Ne? Mizar, mizarstvo, mizni, mizica, pa ne, mizni postane osnova za namizni in pa neko namizje, omizje in tako naprej. Ne? Tako
To morate imeti v glavi, ne, ko imate tvorjene besede pred sabo. Ni težko, samo mečkene treba vključiti, to sem parkrat rekel v razredu, ta jezikoslovni smisel, no, pogled na jezik, da ne zamešate vsega, ko je to narobe. Zdaj, skladenska podstava, ne, to je marsikjer ga tudi pri oceni nekako vrglo. Gre za to, da je to pomen, sem prej rekel, definicija, razlaga tvorjenke. Ta, ki se ukvarja z mizami, je mizar, ali pa ki pač mogoče tudi dela mize, kakorkoli že. Ne, gre za to, da probamo ugotoviti eno skladensko podstavo, ki je mogoče najbolj splošna, najbolj ustrezna. Ta, ki se ukvarja z gozdom, je gozdar, ta, ki se ukvarja z vrati, je vratar, vsaj prvotno je bilo tako mišljen ta poklic, in ta, ki se ukvarja z mizami, mizar. Ne, to, kar je okrog mize, o mizje, kot vidite. Ne, še zmeraj dejansko izpeljanka, ne, tak, to je pa že vam signal, da imamo opravka s tvorjeno besedo, ki bo pridevnik, ne, na mizni, pa neka dejavnost, neko poslovno delo, ne, mizarstvo, zdravstvo, mesarstvo in tako naprej, če je STVO, je to nekaj, kar se, kot neko podjetje, kar se dela. Netvorjene besede lahko katere koli besedne vrste, smo rekli, ne, lahko je pridevnik, lahko je samostalnik, lahko je glagol, ta naj bi prevladoval. No, čeprav mogoče ni zmeraj to očitno. Ne. Lejte recimo besedica voz, osnovni samostalnik, čisto običajna beseda, ne, za neko, neko napravo s kolesi, naredimo glagol voziti, a ne, pridevnik vozen, samostalnik vozilo, funkcijo, ta, ki upravlja voz oziroma vozilo, je voznik, potem je vozni, prevoz, uvoz, izvoz, prevozništvo, vožnja tudi, a ne, vozač. Kot vidite, se kdaj beseda nekoliko spremeni, a ne, kdaj gre zvž. To je nekaj podobnega palatalizaciji, ni čisto palatalizacija, ne, in tako naprej. Tako, no, potem smo imeli primer glagola peči, tudi to je zanimiva zadeva, ne, peč, to, kar, kjer se peče, ali pa to, naprava, kjer se nekaj peče, pekarna, poslopje, ne, kjer se pečejo zadeve. Pečka je pomanjšana peč, enako pečica, odvisno od konteksta, ne. Pek je pa, vidite, ne, č gre v k, skratka, neka sprememba je, a ne, povezana s palatalizacijo, ta, ki peče, je pek, če pa ženska, je pa pekica. Kolikor se mi zdi to čudno, to je ženska, ki peče. Ne? Pol pa pecivo, pečenka, pekarski, pekovski, tudi opeklina lahko, ne, z neke sorte sestavljanko, predpono, je vse izvira iz besede peč, tako, prvotna zadeva. No in zdaj mečkano, ne, primerov, kaj vse so dejansko besede za poklice, izvajalce del, nazive nekih funkcij in tako naprej. Ne. Vidite, da tle ni v slovenščini enega principa, ne, to zna koga zbegati. Ne. Zakaj fotograf, fotografinja, župan je pa županja, ne, županinja. Ne. Akademik, ena težjih besed, akademikinja. Ne. In pa potem, ne vem, dekan, dekanja, so pa tudi ene besede, ki so zasedene že z drugimi pomeni, kot recimo strojnica, to je prostor, kjer so stroji, to je lahko orožje, lahko je pa to enostavno ženska strojnik. Na naši šoli jih je kar, jih niti ni toliko malo, no, če pogledate. Tudi nekaj punc je na strojni usmeritvi, one dobijo naziv strojnica. Ne? In to pomeni, da imamo problem, kako zdaj to besedo uveljaviti ali ne. Pa je uveljavljena. Ne? Isto je pa ženska oblika besede pešec, ki je presenetljivo mladega izvora. Ne? Enostavno pešec, ec gre stran in dobimo besedico peška. Ženska, ki hodi peš. Ni to peška, ne? To sta, če se spomnite pomenskih odnosov, v resnici enakopisnici. Ne? Napišeta se enako peška in peška in peška, nista pa v nobenem pomenskem razmerju, kajti peška je del sadeža, peška je pa, smo rekli, ženska, ki hodi peš.
Tako, ne, včasih v sistemu obstaja samo ženska oblika, o tem smo se nekaj pogovarjali, tudi v vašem razredu, šivilja, ne, krojač je čisto druga beseda in tudi drugače pomeni, pa hostesa, ne, kaj bi bil moški, bi bil hostes, medicinska sestra, morda je medicinski brat, nekaj ekvivalent, morda ne, striptizeta, ne, striptizer, ampak ni sistemsko, ne, kajti če bi bil striptizer, bi bila striptizerka, ne pa striptizeta. Potem pa tole, kar smo rekli, klovnesa, klovnica, partnerka, partnerica, dekanja, dekanica, da se že dekanka pojavlja. No, tako, tale dekanka je res ena čudnih besed, ker iz dekanje so postale aktualne še ne tri druge oblike in to je zelo nenavadno. Ne, ampak jezik se pri tem mečkano spreminja, kdaj se nekoliko razteguje, a ne, kot na neki telovadbi, tako da, če ste na to pozorne, boste videli, da se enostavno kdaj nekaj opusti in se uveljavi druga oblika. Ne. Predpisane končnice za ženski spol pa smo rekli, nimamo. Ne. Učenec učenka, dijak, dijakinja, bralec, bravka. Ne. Kuj sta dva, tri različni principi. Ne. Dejansko imamo pa skoraj za vse besede žensko obliko. Tudi vojak, vojakinja. Ne. Imeli ste v testu tudi kneginjo, to je malo redkejša beseda, pa je vsem zelo živa, kajti moška oblika je knes. Ne. Princ, princesa, vsi veste. Ne. Stevard, stevardesa pa je mogoče že malo težje. Zdaj, klovn, klovnica ne bi bilo bolj lektori tako trdijo, ne, čeprav je mogoče bolj uveljavljena klovnesa, o tem smo se pogovarjali. Piska, ne, beseda, ki počasi prodira. Manjka dejansko beseda za žensko obliko samostalnika mislec. Taka je žal realnost. Torej, kot vidite, imamo ec in ka, kdaj pa tudi ica, ne, bralec bravka, voli vec z vejem, bote pozorni, pešec peška, delavec delavka, borec borka, kupec, najbrž bi bila kupka, a ne pa že ta beseda manjka. Zakaj zmeraj nagovarja samo kupce, nikoli ne kupk. Pisec piska, samec je pa samica. A ne. Potem pa ar, to je pri enih, pa niti ne tujih besedah, tam je er, ne, šofer, maser, volonter, frizer, recimo, to so besede, ki so, se vidi, da so tujega izvora, ne, pa ar je pri enih poklicih zakoreninjen, dimnikar, bolničar, tiskar, tudi pri izrazih, pri kakšnih državah, kot je recimo sosednja Mačarska, Mačar, poštar, vidite, da ar ostane in potem dodamo k a. Torej, te besede ženskega spola so dolge. Medtem, ko pa pri ec, pa vidite, da gre ec strana. Ne? Bral, besedotvorna podstava, ec nadomestimo s k a. Medtem, ko pa pri besedah na ar, vidite, da ne, moška oblika ostane taka, kot je, in aru dodamo k a. Ne? To je zanimivo. Pešec postane peška, delavec postane delavka, bolničar pa ne postane bolnička ali pa tiska, ampak tiskarka. Ne? Ne zmeri se najdejo izjeme, kot je gospodar, gospodarica, tam pa ni gospodarka, vsaj zaenkrat še ne. Ne? Torej ta ica pride od tukele. Ne, samo tukaj se ec nadomesti z ica, tle se pa ica doda gospodarju, zato je to izjema. Ne. Pol je kdaj or, pri tujkah, profesor, doktor, tudi beseda profesor, ne, je tvorjena, dejansko je jedro besede nekaj, kar je, recimo se danes reče profesija, ne, neka izurjenost v nečem. Ne. Ta beseda profesor je tako mečkolo nerodna, ker je dejansko bi mogla biti v akademskem, univerzitetnem okolju, ne v srednjih šolah, a nekaj, tam je to faza predavatelja, ki je že dal nekaj skozi. Ne, ste najprej asistenti, pol ste docenti, pol šele profesori in to pomeni to. Profesor je tak, ki je profi, profesionalen. Ne. Nekaj pa izraz se je skozi prakso, ne, izgubil. Jaz v srednjih šolah bi mogli biti učitelji, ne profesori, ampak pač taka je tradicija. Ne. No, er sem že prej omenil, da ne bomo predolgi. Karkoli od tega je zanimivo, vidite, vse te besede so dejansko tujke, a ne? R in pa potem se temu doda k a, a ne?
Kdaj pa je kar moška oblika z nično končnico? Ne? Slon, pek, kloven, pes, kralj tudi recimo, pa recimo besede, kot so, ki so tudi nekoliko izjeme, če se spomnite nazaj na izraze za državljane, recimo besede tipa Grk ali pa Rus. Ne? Grk, Grkinja. Rus, Rusinja, ne? In tako naprej. Ne bi smel biti dejansko tukaj le brez česarkoli, ampak tako je. Ne? In pa seveda Srb, Srb, ki pa veste, da potem, ko se to doda, ne pride vmes K, pa ne bi smel. Srb, Kinja. Tako. Ne? Rusinja, Grkinja, ampak je Srbkinja. Tle so seveda sicer bolj ica, ne, pri navadnih besedah. Torej slonica, pekica, klovnica, psica, seveda e odpade, ker je polglasnik, a ne, kralj, kraljica, tako. Opa. Tako. Izpeljevanje potem še za esa, princ, princesa, stevar, cevardesa, hostesa, pa ne vemo, kaj moška oblika. No in pa potem tele, kar sem že prej omenil, ne, na inja. Rusinja, Grkinja, Turkinja, Srbkinja, Skejem, vojakinja, dijakinja, knez, kneginja. Ne, to je bilo v testu, če se spomnite. Sem malo preveril, a imate tok besednega zaklada. Nekaj knegin je bilo skozi zgodovino. Tle je zanimivo, da je beseda knez z drugo palatalizacijo. Torej, G se je spremenil v Z. Ne? Pilot, pilotinja, scout, scoutinja, take besede so bile tudi v testu. Ne? Pa mogoče Ela, J, učitelj, učiteljica, Ik, Ica. Je pa zmeraj najdete izjeme, kot so tukaj le spodej. A ne? Akademik, akademikinja, ta beseda je kar dosti živa, no? Bolj kot bi si mislili. Poj pa plemič, plemkinja, astronautka, ni astronautinja in tako naprej. A ne? Ja. Zdaj seveda, ne, zmeraj pol pridemo do besed, ki so pa v osnovi ženske in jih kot take dojemamo. A ne? Mi smo omenili recimo ribo, pa to ni najboljši primer, kaj pa opice, mravlje recimo, ne, tam je mravlinec potem, osa, ne, sploh ne obstaja moška oblika, kokoša, ne, čisto drugačna žival, petelina, ne, in tako naprej. Ne. Štorklja je bila pa v testu, če se spomnite, in sicer pod dve varianti imamo, to smo se tudi pogovarjali v razredu, za samce od štorklje, eden je štork, velja pa tudi neka prekmurska oblika štrk, če se ne motim, ali pa je štork prekmursko za štrk. Mislim, da prekmurci so trdili to kar svoje žival, no? Ampak to ne bi bil samec od štorklje. Tako, ne? Toliko o besedotvorju. Bom jaz tole izklopil, pa vam malo pokazal, ne, katere vaje vse so bile povezane s tem. Ne. Mi smo rešili bolj kot ne takoj v vaje iz mature, vidite, tudi na peti strani bila točno ta naloga, ki se je pol dobili recimo tudi v izpitni poli, a ne, od Mance Jovan Kesabi. Tako je treba, večinoma imate stvari za obkroževati, ne? Tako da je stvar lažje, če veste, na kaj se gre. Ne? Tekstopisec vam takoj najbrž lahko pogruntate, da gre za zloženko, ker je tekst opisec, torej imate vmes nekaj, če mu rečemo medpona. Ne? Skladenska podstava je ta, ki piše tekste, recimo. Ne? Tekst je en del besede, pisec je drug del besede, to, kar je vmes, ne, je pa medpona. Zvonar, vidite, ima enodelno podstavo, ne, tale tekstopisec ima dvodelno podstavo, besedotvorno, ne, prvi BPO in drugi, torej to je dvodelna BPO, medtem ko pa je zvonar enodelna, ne, in je nastala z izpeljevanjem, ne, tole zloženka, tole pa izpeljevanje. In pa kaj ima skladensko postavo, je seveda, kdor zvoni. Ne? Čeprav tukaj bi bilo, bolj bi bil vse, če bi tukaj pisalo ta, ki zvoni. Ampak možno je oboje. Ta, ki zvoni ali pa kdor zvoni. Pol je bil spet rokopis, vidite, na enak način kot tekstopisec, seveda zloženka. Ne? To, kar je pisano na roko. Ne?
Vidite, da tale tak pomeni zmeraj pridevnik. Ne, to bi bil rokopisni tak. Tak pomeni pridevnik, to ali pa ta je pa samostalnik. Ne. To ali ta pomeni zmeraj, če imate to v skladenski podstavi, je to znak za pardon, samostalnik. Da je tvorjenka beseda samostalniška beseda, ne, ne pa pridevniška. Tukaj najbrž ste šli pogledati, ne, kakšna je rešitev delati fotografije, fotografirati. Ne, tukaj izjemoma je besedna vrsta za napisati, torej glagol. To, da se delajo fotografije, je fotografiranje in to je samostalnik. Če sem še tako zdi, da je to tudi glagol, se motite, ne, samostalnik. Ta v že ime pove, da bomo dobili pridevnik, torej fotografski. In res se, kjer mu zdi, da fotografski mogoče ni pravilna skladenska podstava. Ako veste, pogledajte si, ne vem, a ne, pardon, tak, zmotil sem se, četrti primer že delam, kar po pameti delam. A ne? Torej, ta, ki dela fotografije, je seveda fotograf, ta je samostalnik, ampak gre za poklic, ne? Fotograf, no, tako reč tak, ki je za fotografijo, takoj veste, da gre za pridevnik. In je... Kdo kdaj reče, ja, to pa meni deluje kot dobra ideja, dobra skladenska podstava za pridevnik fotografski. Vprašajte se, zakaj vendar ne. Ne? Tak, ki je za fotografijo. Ne? Fotografski salon. To pomeni, da je to salon, ki je namenjen, ne, ne vem, kiparstvu, pa slikarstvu ali pa friziranju, ali pa ne vem, oblekam, ampak je namenjen fotografiranju. Ne? Fotografski objektiv, objektiv namenjen fotografiranju, no sam objektiv ni najboljši primer, ker vsak objektiv je za fotografijo. Recimo fotografski etui, a ne? Torbica namenjena za opremo, za tiste težke kable in adapterje in naprave, ne, ki so za profesionalno fotografijo. Ne, tako. Torej, na tak način so besede. Ne. In spet, ne, besedni zaklad, varstvo narave je naravo varstvo, taka simpatična zloženka. Ne. 20-letno, ena beseda, pa tukaj, če vidite, da so in, to bodo seveda dve državi, vmes bo in slovensko, vezaj škotski odnosi. Potem imate tak način, da morate označati zloženke ali pa da morate označati med besedami besedo, ki ni tvorjena. Ne? To smo rekli, da zmeraj najdete neko tako mini besedico. Ne? Tak, ki ga lahko napihnemo, je, smo rekli, napihljiv. Tak, ki vodi, je pa vodilen ali pa voditeljski tudi verjetno. Ne? Ja. Spet besedna vrsta, ne? Pridevnik ali pa pridevniška beseda tudi lahko. A ne, tudi kar nekaj tega je bilo v vajah, malo pobrskate. Ne, tudi tole, da to teko imate v gradivih, ene stvari so podobne, ne, so te, so, to so te, te naloge, ja, ki smo jih zdaj pogledali. Imate jih z rešitvami pripete noter, vsaj mislim, da jih imate. Tako. Ne. A glede besedotvorja še kakšno vprašanja, ne? Kajte tole smo zdaj že kar temeljito zaplavali v to. Torej, jaz vam bom tale prezentacijo, kar zdajle, ko končamo, čez enih 20 minut poslov v tole ekipo, ne, kjer smo pa se danes dobili, da boste lahko same šle skozi. Ne? Pa pa pejmo zdaj res še na slovarje, no? Če nekajšnjih drugih, drugih vprašanj. Ja, tale zmaja, ne? Mi smo nekaj podobnega gledali na projekciji oziroma imate to v gradivih. Ne? To je pač res SSKJ z vsemi zapletenimi, ne vem kakšnimi čudnimi enotami, ki jih ima slovarski sestavek. Ne? Torej, osnova izmeri to, da so dejansko v slovarju niso samo besede, ampak so cela gesla oziroma kar nekaj taki sestavki. Lahko obsegajo tudi pol strani. Tako, ne? Kot vidite, ne, se izmeri začne to z nečim, čemu rečemo glava in to, kar sledi, je zaglavje. Tega v poklicni maturi, če se ne motam, ni.
No, vsaj ne tako, da bi mogli res vedeti, da tele čudni diakritični znaki, a ne, to so neki tonemski, pa cirkonflektirani aji, tega ni treba vedeti, to za glavje. Ampak to, da se geslo začne z glavo, je pa ponovadi dobro vedeti. Kaj v tej glavi je? Kot vidite, je beseda označena krepko. Imate takoj tudi na glas, se te pri besedici zmaj, kaj dosti ni za narediti, ampak že tukaj vidite, da je zmaj lahko z ostrivcem, lahko pa s krtivcem, ampak pustimo to. In potem seveda imate tudi rodilniško obliko, zdaj tukaj je narejena z celo besedo, kdaj pa zadostuje, da imate samo končnico, recimo zmaj, zmaja. Ne? In pa m, ki označuje moški spol. Torej, pri samostalnikih je to moški spol, pri glagolu bo pisalo dovršni ali nedovršni, pri pridevnikih bo pisalo tudi verjetno ženska, oblika za ženski pa srednji spol. Zato, ker različno se glava obnaša, glede na to, kakšna besedna vrsta je razložena, torej, kaj je predmet tega slovarskega sestavka. Pomembnejše za vas je to, kar sledi. Bomo kar res šli po vrsti, da si malo zapomnite. A ne? Kot vidite, so to številke. Te številke niso kar tako po naključnem redu in niso tako nepomembne, kajti to je znak, da je beseda več pomenka. Ne? Beseda ima lahko ne vem koliko frazeoloških pa terminoloških gnezd, besed, torej razlag v gnezdu, če nima teh številk, je slovaropisno gledano ena pomenka. Ne? Ta beseda pa, kot vidite, ima šest pomenov, kajti teli tukaj le ne štejejo. To je eno frazeološko, eno je terminološko. Zaporedje teh dveh niha, glede na to, kaj se je zdel pomembnejše. Kdaj imate najprej frazeološko, potem terminološko, doči pa tako nenavadno imate najprej terminološko, potem frazeološko. Kar še zakomplicira je to, da je kdaj kje tukaj, recimo v nekem drugem, tretjem pomenu, eno gnezdo že navedeno. Torej, kdaj gnezdo kar vmes. In zato smo res razlagali, ne, teh gesla smo res kar nekaj projicirali na projekcijo in pisali na tablo in označevali v gradivih, da ga celotnega preberete. Je pa res, da imate kdaj primer, da je enostavno beseda čisto kratka, tisto pomeni, da je eno pomenka, potem je še slogovna zaznamovanost, ne? To pomeni recimo tale EKSPR, ne? Da je četrti pa peti pomen, sta recimo ekspresivna, prvi, drugi pa tretji pa recimo ne. Tudi besede v frazeološkem in terminološkem gnezdu so praviloma slogovno zaznamovane. Kako to vemo, imajo spredaj nek kvalifikator. Pomeni, da beseda ravno ne deluje čisto kot običajna, kot vsakdanja beseda. To pomeni, da je to slogovno zaznamovano. Ne? No, zdaj smo kar nekaj stvari razložili. Torej, tele, kar je, to, kar je nadrobno napisano, ne, čisto enako ste imeli v tistem testu, čeprav ste ga pisali na telefonih, so bile ta gesla tako zelo prezentno narejena, z vsemi enakimi simboli, nič ni bilo izpuščeno, smo rekli, to so kvalifikatorji. Te kvalifikatorje je na stotine, a ne, ekspresivno, zoologija, kot vidite, a ne, zmaj kot neka žival, a ne, publicizem, tudi slogovna zaznamovanost in tako naprej. Pomagajo nam te kvalifikatorji, te oznake pojasniti, kam dejansko beseda sodi v jeziku, kot so ga te, ki so delali slovar, zaznali, ne, torej čutili. Hočem povedati, da kdaj pri kakšni besedi se vidi, da je sama razlaga nekoliko zastarela. Ne. SSKJ ni najmlajši slovar, daleč od tega, star je tudi 50 let, eni trde še celo po konceptu več. Ampak še zmeraj prevladuje v maturitetnih polah. Tako da za vas, če SSKJ znate, pa približno znate ločevati s kakšnim etimološkim, se naredili več kot dovolj. Samo seveda, to je treba dobro znati. Tako, še eno geslo vam pokažem. Tole bo za kasneje. No, tole pa tako kot zgleda stvar, ne, v vaših gradivih, podobno kot to, pa kaj se mi preskakuje.
Hočem povedati še tole, lejte, ne, kako je stvar sestavljena. Ne, tukaj so, če malo pobrskate po strani od Frana, torej tega portala, ogromno teorije, ne, kako je, kaj sploh slovar, značaj slovarja slovenskega knjižnega jezika, kaj vsebuje, kako je urejena tehnična ureditev, kakšna so gesla in kako zgledajo gesla, ne, vrste red pomenov, kakšno je ilustrativno gradivo, to, kar morate tudi kdaj vi poznati, kaj so te kvalifikatorje, ne, koliko je kvalifikatorjev in tako naprej. Lejte, seznam kratic pa kvalifikatorjev samo iz SSKJ-ja obsega, ne, dve strani drobnega tiska, tleh je približno 200. Gozd, grad, iron, jur kot nekaj pravnega, ne, iz juristike, kem, knjiž, kozmetik, če nas očitno imamo tudi ta kvalifikator, ne, lesna stroka, lovstvo in tako naprej, ne. Ekspresivno, ta je zelo pogost, ker pomeni nekaj v res nekem skoraj da vznesenem pesniškem pomenu, ne, medicina, zoologija in tako naprej, anatomija, ne, gledališče, geometrija, geologija, vidite, koliko je teh kvalifikatorjev. Torej, tukaj je ogromno znanosti jezikoslovne zadej, da se znamo bolj profesionalno ukvarjati slovarja, ne, kaj ti namen teh vaj, ne, zato se jih da tudi v poklicno maturo, čeprav to je mogoče panoga, ki boste vi najmanj potrebovali, ne, ker vi ne boste profesionalni uporabniki slovarja, verjetno še Frana, ne, kjer so vsi slovarji izbrani na kupu. Je to, da vas ne govorimo na to, da znate tudi kaj več, kot samo pogledati v slovarju, kaj ki kaj piše, ne, da znate to obravnavati nekoliko bolj zares, ne, zato imamo nekaj tega tudi tukajle. Torej, tole smo pogledali, ne, tole, no, je pa čisto tako za mimo grede, to sem tudi včasih in dajal v gradiva, mislim, da pri vas nisem, da ne bi bilo preveč, ne, pa videl, da sem bil že premalo natančen, tako da moramo zdaj nadoknaditi. Tako so, tukaj pa vidite zgradbo pravopisnega slovarja, ne, kajti glavnina je, ne samo, čeprav je glavnina SSKJ, da poznate kdaj, da znate razločevati tudi med drugimi slovarji in pravopisni slovar, vidite, da ima izjemno, izjemno kratko geslo, da nima nobenih gnezd, nobenih močnih razlag, ne, da ima tudi manj kvalifikatorjev, enostavno je to samo iztočnica, nekaj stvari v zvezi z oblikoslovjem, sopomenka, kakšen kvalifikator in to je to, ne. Torej, v pravopisnem slovarju so gesla izjemno kratka in to naj vam bo glavno vodilo, da znate razlikovati, če bo slučajno prvopisni sestavek v temle kakšni maturitetni poli. A ne? In pa kaj lahko tukaj lahko takoj vidite, da vsebuje pravopisni slovar, česar SSKJ ne vsebuje, vsebuje imena, ne? Vsebuje tudi besede kot so Lovro, Luka, Ljubljana in tako naprej, Labin recimo in take zadeve, a ne. Torej, pravopisni slovar je veliko krajši, ampak vsebuje tudi besede, ki jih SSKJ ne, veliko več besed vsebuje. In seveda je namignjeno, ne, že ime pove, osredotočeno je predvsem na pravopis, ne, tako. In zdaj, če res gremo na tako, kot je slovar zgleda zdaj, ne, v obliki Frana, samo sekundo, da tole nazaj delim, tole, a ne, besedica občutljiv, a ne, to je bilo v eni od pol, občutljiv, recimo. Lahko takoj vidite, če malo pozumiram, da je najprej zdaj seveda SSKJ-2 nekakšen, a ne. V arhivu bi našli tisti prvotni SSKJ, ki pride v poštev za vaše maturitetne pole, ampak tudi SSKJ-2 je dejansko praktično marsikdaj identičen, a ne. Zanimiv je pa tale pravopisni del, a ne. Če tole odpremo,
občutljiv v slovenskem pravopisu, ne, imate krajši sestavek, ne, vidite, da imamo obliko za ženski pa za srednji spol, kot sem že prej pomenil, imate še celo stopnjevanje, občutljiv, občutljivejši, občutljivejše, občutljivejše in pa občutljiv zakaj. Ne, hočem povedati, da v eni poli je bil ta sestavek, zraven je bilo pa zraven je bilo pa besedilo v smislu, da je ena zadeva bolj občutljiva na nekaj, recimo, ne vem, ne, človeška ustna sluznica je bolj občutljiva za mikrobe kot, ne vem, O, B, Č, U, T, L, J, I, U, na nekaj. Ne vem, na mraz, recimo. Gre za to, da se je to, ta zapis pojavil v izhodiščnem besedilu neke pole. Vem so dali izpis tegale sestavka, ki sem ga zdaj obkrožil, in ste mogli popraviti dve napaki v temle zapisu. In ta naloga je iz nekega čudnega razloga izjemno težka, delno tudi zato, ker se mi zdi, da vam kdaj ni jasno, veste, da so napake povsod v vseh besedilih, tudi besedilih, ki jih doktori pišejo, ne, tudi besedilih, ki jih jaz napišem, pa pač kakšna napaka se enostavno izogne, a pa ne vem, tipkovnica je slaba in neče, če prehitro tipkamo, pa sistem šteka, kakšna črka izpade, ne da bi to pogruntali. Gre za to, da enostavno redko kdo ve, kako uporabiti ta zapis, da lekturirate tole tukajle. Kot prva zadeva, ne, stopnjevanje pridevnika občutljiv, ni občutljiv, bolj občutljiv, najbolj občutljiv, ampak je občutljiv, občutljivejši. In tole je recimo že, kot vidite, prva napaka, bolj občutljiv, tole ni prav, ampak je občutljivejši. Je pa še druga napaka, katera mi bo vedela povedati, ni občutljivejši na mraz, ampak je občutljivejši. Vidite tlele, ne, občutljiv za kaj, ne na kaj. Zato sem občutljiv za mraz, ne na mraz. A ne, in to je taka vaja, ki točno vem, zakaj so jo dali na maturo, tudi v poklicno maturo, ne, čeprav ni, očitno je po zahtevnosti to nivo splošne mature, ampak meni se ne zdi. Enostavno zato, da vi znate iz sestavka, ki ga imate pred vami, ni vam treba tega na pamet vedeti, prepoznati to, kaj je pravilna oblika. Ne. Ena je stopnjevanje. In tega smo se veliko pogovarjali v drugem letniku, ne smete reči reven, bolj reven, ampak reven revnejši, pa ne hiter, bolj hiter, ampak hiter, hitrejši. Ne, to je isto občutljiv, občutljivejši. Ne. In pa, da sem občutljiv za nekaj, ne na nekaj. Ne. Ta na prevladuje v pogovornem jeziku. Enako, veste, ta na pa za, pa kaj takega proti, to je tudi pogosto v oblikah, a imam tablete proti glavobolu ali tablete za glavobol. Kaj se vam zdi bolj knjižno? Ali pa migrena, a vi jemljete tablete proti migreni ali za migreno? Je drugače, meni se proti, ena. Ponovi, nisem slišal. Da se sliš bolj slovnično proti, ne pa za. Ja, seveda, ne, ampak mama ti bo zvečer rekla, ne, vzem nekaj za glavobol, čistko. Za glavobol, yeah. To besedno pomeni, da boš vzela nekaj, da ti bo povzročilo glavobol, ne, zato to ni smiselno, ampak ljudje to uporabljajo, ker je mogoče, ne vem, bolj, ne, vemo, zakaj gre, ne, tablete smo zvečer jemljamo proti nečemu, ne, proti debelosti, proti glavobolu, proti migreni, proti bolečinam. Zdaj so proti bolečinske tablete, ne? Če ne bi bile za bolečinske tablete.
Nekaj podobnega je to, ne, pogledamo čez okno ali skozi okno. Ne. Knjižno je edino skozi, kajti če razumete okno, da je to površina, ki je steklena, torej prosojna, ne, in strmim skozi, gledam skozi okno. Zdaj, čez okno pomeni, da bi mogel jaz splezati na stol ali pa na mizo in gledati tam, kjer se okno konča, to pomeni čez. Ne, in tak način. Ne. Pa seveda vsak bo rekel, čez okno poglej. No, na tak način, ne, se jih dodaj dobro mečkano vprašati, ne, malo bolj izogen se nekim pogovornim stvarem in je takoj stvar lažja. Ne. Tako da pravim, tale naloga, kot je tukaj, le, se meni zdi težka, bomo lahko naslednjič pogledali, če se boste hoteli še kaj dobiti, kdaj, v kateri poli se je ta naloga s tem le občutljivejši za oziroma na pojavlja, ker kaj podobnega zna biti, da vas čaka, ne, junija na seveda ta rednem roku mature, za katerega noben ne ve, kaj točno so vam dali notri, katera presenečenja, ne, ker tega ne moramo pogledati, obravnavamo vse pomalo. Tako.